Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Ponedeljek, 29. november je in pester dan se obeta, saj boste imeli polno podporo Sonca in Merkurja, da se vsem pogovorite, vse izrazite in seveda vsem prej tudi dobro razmislite. Dopoldne pride Luna v znamenje tehnice, kar vas bo sprostilo v odnosih, tako da lahko danes preživite odličen dan v družbi in če imate kakršnokoli idejo za humanitarno sodelovanje, je optimalen dan za pogovore v tej smeri. Do večera boste tako aktivirani strani zvezd, zvečer pa lahko pričakujete dobro razumevanje tudi v dvojini, zato se prehitro ne spravljajte spat. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, levi, device, tehnice in strelci. Za vse tiste, ki vas zanimajo takšne stvari, kot so energijske napovedi, pa vabljeni k nakupu našega novega planerja 2022, ki je v znamenju Ganeše, obilja, Jupitra in vsega, kar prinaša novo leto. Poglejte na angelca.si planer 2022. Hvala lepa in srečno!